Yo, Whoop Nation! No, kjera sreča, da so lahko v vlogu. V glavnem, Whoop Nation, tole je že 31. vlog. Prejšnji teden smo šli v Nemčijo. Šli smo pogledati druge parke, kako delajo, da vidimo še mi v živo nekaj drugega, kaj se dogaja na severu. Prav tako pa smo šli pogledati proizvajalca naših trampolinov, Eurotramp, kako jih proizvajajo. Delajo tudi za olimpijske igre, tako da ostanite z nami, zanimivo bo. Ajde! Ja, Žiga ist im Bundesrepublik Deutschland gegangen. Ja, herzliche Überraschung, alles zusammen. Wir sind in der Bundesrepublik Deutschland, jawohl. Hola, hola. Lega, lega. Najhitrejši avto ta zadnji v Münchenu. Yo, Whoop Nation, evo, mi smo v Münchenu pred Max Areno. Gremo pogledati park, vam pa poročamo, kako je. Ajde. Naši so se zapodili v Ninjo in gremo pogledati, kaj delajo. Ja, vem, ampak gledaj se recimo čisto v TV. Tukaj imajo Ninja Warrior, trapez, trampolinsko polje, high performance, ena je igrala, tam zadnje je dodgeball, zabijanje na koš, pence, pa climb. Kva ti je bil najljubši del? Po cel park mi je bil res všeč. Ninja Warrior je ful dober, trapez imajo zanimiv, a sam trampolini so pri nas boljši. Če bi imeli tu naše trampoline, top, ajde. Zdaj pa gremo v prav poseben del, kjer je Clip and Climb. Ajde, Teo! Zdaj ga Tomaša. Tomaš je že na pol poti, brez veze. Oba! Čevlji iz klobučevine, kombinizon in pa... Naredila Petra. Kaj te Tomaš nauči v petih minutah? Ajde, pokaž. Mislim. Ko? Kar sam te naredila, kaj? To je začetniška. Ajde, Petra. Poglej to tehniko. Ja, Dena. Kaj pa dela, stari? Pri teh petih model. Mislim, stari, ej, Tomaš je v petih minutah naučil salto. Huda. Pa. Blizu. Ajde, Patrik! Joj. Ja. Ej, folka, bi imeli to igrico v Whoopu? Napiši spodaj komentar. Top, toliko iz Max Arene. Na danes pa jaz zbiram restauracijo. Kupa tukaj, pretavo. Ja, stari, pretavo kupa, pa ono, ne. Thank you. Thank you. Dobar tek, Teo. Hvala.
tek družba. Evo, druga lokacija je trampolinski park Air Hop, tudi v Münchenu. In poglejte, kak so Nemci narodno zavestni, a? Ma se še slikamo, ne? Gremo na to. Torej, na hitro, nahajamo se v Air Hopu, tukaj v Münchenu, to je drugi park, ki si ga bomo danes ogledali. No, oni imajo malo drugačen sistem kot mi, mi vas spuščamo noter na vsake pol ure, tukaj pa spuščajo na vsako polno uro. Celotna množica mora iti ven, celotna množica gre noter. Kar meni, da imamo še približno 40 minut za počakati. Ja, valjda. Ja. 40 minut bomo mogli zdaj 40 minut bomo čakali, park je pa praktično prazen. To je malo bedno, ampak bomo že počakali, vse se imamo fajn, fajn družba je. Ej, v Opnation to pogledajte, dajte povedaj, kjera za pesnica je lepša? Tale papirnata, tale pametna vupa. Tole gor je miran in kot ste lahko videli, noče iti skakati. Tako da bomo zdaj teh 45 minut, kar bomo čakali na skakanje, izkoristili za to, da Mirana prepričamo, da Mirana prepričamo ne gre skakati. A ne? Happy birthday to me. Miran, dej no! Prid skakat, no! Nekdaj... Pa dej no, dej mu reči nekaj skakat. Včasih so ključavnice pripenjali na mostove, sedaj pa je vse elektronsko in je svoj ljubezen zaprla v marico. Teh 45 minut je daljših, kot smisel, da je. Dame in gospodje! Miran se oblači! Oblači? Miran se oblači! Ha! Dej moj aplauz za Mirana! Miran! Tole rabimo, en otoček, stari. Chill. Samo je specialist v bincanju. Mira je prvak v dvojni salti nazaj. Ej, model, ej, salto moš narediti. Star, kakšno salto? Nimam pojma, mogoče trupi lete. Ej, ni to on. Ne znam dvojne salte. Ne. Ej, sorry. Ej, spi nazaj. Redo, sorry. Ne me, sorry. Jure je prvak v trampolinskem zidu. Tudi če zidu ni, ga on najde in naredi. Kar od stebra, model, ne ga. Ma dobro, sej. Glup ekipa je cool, no, sam Duncan Davis so Duncan Davis, no. This is how it's done. Oh. Ej, Jure, čist malo še, pa boš enak. Nismo profesionalni akrobati, ampak vas vseeno vabimo na Duncan Davis Live. Zdaj pa dosti heca, Wipeout so odprli. Špička, špička. Kam pa šla? Anja. Oj, oj. Na desni strani je to samo. In na levi Miran. Kva samo, to pa ni badminton. Bravo, Anja. Evo, gre v burjo. To je to, Air Hop. Smo se imeli fajn? To! Zdaj gre pa v hotel.
strike, strike. Dotikam se pene, ki bo v trampolinih za olimpijske igre v Pekingu. Zato, ker je skrivna tajna. No, tole je pa X-Park. Kaj si naredil, Patrik? A ti jaz povem, kaj si naredil? Kaj? Ona je v bistvu njegova punca in ti si šel pencat, stari. Ojo. Tale v bistvu je bil čist nenačrtovan. In tole, kar danes gledate, je zadnji vlog v takšni obliki, kot ste ga videli. V Slovenijo smo namreč pripeljali novost. Prvič v zgodovini se bo zgodilo, da bo vlog dobil svoj...